torej čez 20 minut. Cilj bo pri okrepčevalnici Nace, kjer bo potekala tudi uradna razglasitev rezultatov. Kje je za cifre? Zdaj naprej, pa za Fordom, to črno. Aha. Hribljan. Sam še nisem plačal. Še račun počakajte. Številka noge? 41. Hvala. Dober dan si skupaj. Dan se vzpon na Lubnik, v bistvu Naceta. Sem že dobil cifro. Dobil sem še tale bidon in pa nogavice. Tako da ja, je prijetnih 20 stopinj. Še malo se ogreti in gremo na štart. Klanca je enih 20 minut, tako da se bo kar oranž ponal. Na pol poti sem se spomnil, da sem kamero doma pozabil. Lahko smo srečni, da nas danes pozdravlja sonce. 3, 2, 1, srečno, gremo! Vzpon na Lubnik je dolg 7 km, 400 višinskih metrov. Štartalo se je v Škofji Loki pod gradom v zaprti vožnji. Jaz sem gledal, če bom tretjim bo bilo odlično. Edino, kar sem si zapomnil, da je trasa dolga 10 km z zaprto vožnjo in da vzpon traja dobrih 20 minut. To so dve informacije, ki so ful vplivali na samo strategijo in razplet dirke, saj na začetku vzpona sploh nisem pogledal, na katerem kilometru smo. Zdaj, ko to veš, pa pejmo na samo dirko. Kje se pa segment začne? V vsakem videu je zdaj nova Ford Endurance Skoda za 10 € popusta ob nakupu na 60 €. Velja sem 14 dni in je omejena na prvih 50 nakupov. Tukaj se je dirka uradno začela, tempo je bil prvo minuto pa pol visok, kjer smo se malenko zgužali, vse do tega polkrožnega ovinka, ker ni noben skočil, tako kot ponavad, in smo se dobesedno čakali med sabo. S tem se je tempo malenko zmanjšal po dobri minuti in ker mi je bilo to res prepočas za tako kratko dirko, sem se odločil, da bom šel naprej in povečal tempo skupine, a sem se po 4 sekundah premislil in skočil. Seveda sem slabo odpeljal ta ovink in tukaj se že vidi, koliko se je skupina raztegnila. Seveda sem pričakoval protinapad, kjer so skočili. Probal sem jih držati, a zaradi skoka, ki sem ga naredil, enostavno ni šlo. Tako me je skupinica močnejših prehitela in naredila luknjo, a sem to po 30 sekundah nižjega tempa začel loviti. Ko sem tega ujel, sem rabil kar nekaj časa, da sem ga prehitil, ker je skozi skakal in ni imel konstantnega tempa. Tukaj me je ta prehitil in sem rekel, ajde, pa ga bom držal. Tempo se je tu malenko zmanjšal, kar sem uporabil za kratek počitek. In potem se je med obračanjem zgodila amaterska napaka. Trak od chestmounta sem jo odpel in sem ga probal zapeti. To mi je vzelo kar nekaj fokusa, saj sem mogel držati tega pred mano in gledati, da ne naredim kakšne luknje, saj je bila še Laura za mano, tako da sem jo po dobrih 30 sekundah spustil, da me je prehitela. In še naprej probal zadeti tisto luknjo na prsne nosilce. Ker mi to ni ratal, sem se pa odločil, da ga bom kar držal z zobmi, da bo video dokaj naravnost. Zdaj sem se lahko bolj posvetil dirki, saj sem mislil, da je cilj čez 1,5 km, a nažalost je bil čez 500 metrov.
Planiral sem, da bom zadnji kilometer malo bolj potegnil in naredil luknjo, da se forsiram in pokurim še tisto, kar imam v tanku. Bližali smo se 9. kilometru in sem opazil, da je bolj potegnil, tako da sem se počasi pripravil za protinapad v zadnjem kilometru. A potem me je presenetil tole. Nisem mislil, da je že cilj. Ali? Sem gledal razdaljo in sem vedel, da tam pisali 10 km. Ja, vem, sem razpisal pisali 10, pač z vodama, ne. Zdaj je pa 8, 9. Ja, meni je bilo. Tam je malo presenetil. Se mi je tale pas odpel, sem ga mogel držati z zubmi, da je bila kamera naravnost. Je imel krajšku kar 10 km. 7 je to. Ja, sem v razpisu pisal 10 km, pač z vodama, ne. Sem bil 8, 8, ja. Meni isto, ja. me je malo presenetil tamle kar naenkrat. To je noben kotu. Dobro razcipaš. Ja, dobro nas skočil. Ja, na kameru ni šlo. Ja, 21 to zgodi. Na kameru ni šlo, pa smo rekli, pa dajmo. Lih malo pred Lauro sem prišel. Bravo, to spelo koja pod 19, trnik. Ona pele tudi pod 19. Prehiter je bil konc. Potem podaš od začetka, pa samo loviš. Tole je fajn, kaj posnameš. Ja. Gleda malo. Hudič četrti. Ta lesena medalja boš dobil. Ja, Vse tudi taka je dobra, lej. Jujemo absolutnim zmagovalcem. Iskrene čestitke! 17:40, odlično pozna to progo, tudi lanskoletni zmagovalec. To je Nejc Čenčič. So torej najhitrejši Nejc Čenčič, Andrej Draxler in Gal Sekne. v redu, ja? Vzpon je bil dokaj položen, pač hitro se je šlo, tudi je bil nek konstanten klanček, tako da se je dal tempo držati. Edino, kar me je mogoče malo presenetilo, je, da se je trasa končala na 8,8 km, tako da v razpisu je pisalo 10 in jaz sem upal, da bom v zadnjem kilometru malo bolj na špono, pa bil kar naenkrat cilj. Vreme je bilo odličen, ni bilo nekaj hladen, tudi pihalni. Računali mi je, da bom rabil tam okrog 19 minut, no, končal sem s časom 18:59, tako da glih po 19 minut. Tudi zadostovali za 4. mesto v kategoriji in 7. skupno, kar je za prvič res odličen rezultat. Upam, da si živel, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.